Vjerojatno po PES3. Pobudu je dao župan, mi smo preverili odziv sejmarjev in na, moram priznati, presenečenje je bil odziv zelo pozitiven. Podobna ponudba kot na ostalih sejmih razstavljavcev je okoli 200. Zdaj je vprašanje, koliko se jih je eventualno prijavili in danes ni prišlo, tega podatka še nimam. Za prvi takšen dogodek oziroma prvo organizacijo željenega tradicionalnega sejma prihodnosti smo z odzivom zelo zadovoljni. V glavnem pridemo mi ribičarni s to našo robo, zdaj tole je sicer prvi pot, ampak smo rekli, če se organizatorka potrudila, da bo ona to organizirala, se bomo tudi mi potrudili, pa bomo videli, ali bo kaj, ali ne bo nič. Sodelujemo na sejmi že nekaj let, smo trgovina Škljica, ki ponujemo lokalne pridelke in izdelke lokalnih kmetov in drugih dobaviteljev. Gnes ponujemo langoš, odločili smo se pa za to, ker vseeno je to nekšna tradicionalna prekmurska jed in pa povpraševanje je potem.